Jaz mislim, da je zelo pomembno, da osebnosti, kot je Miha Zupan, ki uspe v športu in uspe v športu kljub oviram, zaradi vztrajnosti, zaradi odrekanja, zaradi želje, da premagajo neverjetno, predstavljajo navdih za mlajše ljudi. In tukaj gre pravzaprav hvaležnost gospodu Zupanu, da na mlade ljudi, ki imajo prav tako ovire, sluhom, prenaša sporočilo, spoznanje, da je kljub tej oviri mogoče uspeti. Seveda z velikim odrekanjem, s trudom, s pridnostjo, tudi s talentom. In tudi zato sem ga, kot sem rekel, eno leto nazaj odlikoval z jabolkom navdiha, ker predstavlja navdih za mlade ljudi. In sem mu hvaležen, da njegovo športno znanje, pa tudi njegove moralne kvalitete nekako prenaša na mlade, ki bodo šli za njim.